Nekaj besed o ciklu intenzivov oziroma tečajev katedre Veduna v študijskem letu 2022-2023 od jeseni do maja. No, 8 tečajev naj bi se zvrstilo, 3 so se že, in sicer o alkimiji zvoka, o svetlobno-zvočnih ključih življenja in o krogotoku življenja in smrti. Zdaj na vrsti v januarju, v soboto, zmeraj drugo soboto v mesecu, o zakonitostih življenja in prebujanja kot cilja človekovega in smisla človekovega iskanja. Zatem bo sledilo še, kako živeti v inteligentnem vesolju, tudi knjiga je skoraj da končana na to, kajti živimo v inteligentnem vesolju, ki nas določa, to vedno bolj spoznavajo tudi kvantni fiziki in astrofiziki. Sledilo bo še nekaj o čustvih in mislih kot eliksirju življenja, o čustvih in mislih, ki določajo naše življenje. Potem še 7. intenziv v aprilu, razgrajevanje rušilnega celičnega spomina, kajti celice pomnijo vse naše dogajanje, vse naše odzivanja, pa se tega ne zavedamo. In pa na koncu 8. kako oglaševati naše medsebojne odnose. Torej 8 tečajev na življenjske teme o zakonitosti, ki določajo kvaliteto našega življenja, o oglaševanju, o duhovnem krogotoku. V čem je smisel življenja? Pravzaprav, ja, to so iskale civilizacije in kulture vse posod na našem planetu že stoletja, če ne že tisočletja, in iščemo ta cilj, to prebojeno mnogodimenzionalno zavest in zavedanje, ki nas opredeljuje, in ta devetdimenzionalnost, kot pravimo, simbolično, kot so pravili naši predniki, in jo lepo pravlično slikali z 9. deželo, kajti skozi 9 ravni, skozi 9 ravni našega obstoja naj bi človek iskal svojo končno postajo. No, tudi jasno misel in zdrav duh v zdravem telesu, kot pravimo, in pa seveda moram povedati, ukvarjali se bomo, kako preživeti v tej naši, in živeti in preživeti v tej naši pridobitniški materialistični družbi. Govorili bomo o letu 2023, o izzivih, astronomsko-astroloških, kozmično-zemeljskih izzivih. Veliko je raznih informacij v medijih o tem, kakšno naj bi to leto bilo. Jaz ga bom razložila iz duhovnih načel in pa predvsem o možnostih in priložnostih, ki so pomembne v tem trenutku za človeštvo in za iskanje miru. O testih trenutnosti bo govora, pandemijskih izzivih in časih, o prihodnostih nasploh. No, živimo res v nekem silno razdvojenem času. Zelo pomembno je, da se postavimo na pravo mesto, v pravem času, v pravem trenutku, v pravo vrsto, kajti ta materialistično zasnovano razumevanje življenja je enostavno zahtevno in dostikrat tudi zelo pogubno, torej kako živeti, preživeti. In vsak tečaj poleg zvoka dobiva tudi zvočno podporo, ansambla Vedun, ves čas tečaja, potem pa tudi iniciacije, kozmične iniciacije, v kode, v ključe, s katerimi lahko delamo na sebi, urejamo sami sebe in kako tako iščemo svojo izpolnjeno, spolnino, ravnovesje, ravnotežje. Vedno se tudi pogovarjamo o modrostih naših prednikov, prednamcev, ki so marsikaj vedeli, poznali, čutili tudi na nadčutnih ravneh,
kar mi danes ne. Torej o modrostih, ki so pozabljene, a se vračajo, ker so vredne in nam lahko zelo pomagajo. Vedno delamo tudi z zvokom, z zvočnimi orodji, z zvokom kot takim, ki nam bo pomaga, ki nam lahko pomaga pri iskanju ravnotežja ali ravnovesja. Predvsem smo pogovarjali tudi o tem, kaj nas uničuje, kako se temu izogniti, pa o teh raznih neetičnosti našega časa, tudi konec koncev tekmovalnosti, ki nas uničuje. Ti tečaji so nekaj posebnega tudi v tem, da sem združila več linij, to pravi razglabljanje o zakonitosti življenja, razmišljanje o tem s kozmičnimi iniciacijami, s kozmično resonanco in pa z zvočnimi orodji. In pa to se pravi zveduna trans zvoki, ki so vedno prisotni na vseh naših dejavnostih, na vseh dejavnosti katedre veduna. Človek marsikaj lahko naredi zase, marsikaj lahko tudi sebi pomaga in prav je tako. Konec koncev smo za svoje življenje in tudi za zdravje odgovorni sami.